Ministrica Katarina Kresal bi morala po mnenju Nove Slovenije že zdavnaj odstopiti, kajti vse to, kar se dogaja v zvezi z njo, kar je bilo predmet interpelacije, je dovolj velik povod, da bi se morala nad vsem zamisliti in sama narediti ta korak. Včeraj po glasovih sicer ni dobila zaupnice, dejansko pa je torej ni dobila nezaupnice, dejansko pa jo je dobila, kajti tudi poslanci iz koalicije niso v celoti nje podprli kot ministrice. To pomeni, na nekatere zadržuje samo to, da je v koalicijski pogodbi napisano, da ne sodelujejo pri interpelacijah. Dejansko pa menim, da bi sicer bilo veliko več ljudi za to, da mora odstopiti. Gotovo ni zgolj slučaj, da je vzela v najem stavbo, ki je nekako še ne celi lasti njenega prijatelja, da najemnino, visoko najemnino plačuje seveda iz državnih sredstev, da se pri tem nekdo okorišča, ima velik dobiček od tega. Hkrati pa tudi afera okrog Bulma Stifo je jasno pokazala, da mreže okrog nje obstajajo in to je več kot očitno, da je tukaj prisoten klientelizem in bi morala že zdavne odstopiti.